Pozdravljeni, dr. Kotnik. Dan. Sinoči ste se vrnili z letne konference Banjaluške borze, kjer ste se mudili na povabilo predsednika uprave te borze, gospoda Milana Božiča. Kako je potekala tokratna konferenca? Ja, to je bila 5. letna konferenca Banjaluške borze. Za razliko od tistih pred 4 in 5 leti, ko je bila na tistem trgu euforija in je bilo veliko obiskovalcev tudi iz tujine, udeležencev, je bila tokrat bolj z lokalno udeležbo. Je pa bilo vseeno nekaj avstrijskih, en ruski, nekaj hrvaških predstavnikov investicijskih in bančnih ustanov. Tako da jaz mislim, da za udeležence je bilo vseeno zanimivo. Povabljeni ste bili tudi z namenom, da predstavite zgodovino privatizacije preko certifikatov oziroma pooblaščenih investicijskih družb, kot je potekala v Republiki Sloveniji. Ja, namreč mogoče malo za ozadje. V Bosni in Hercegovini, tako v tej bošnjaško-hrvaški federaciji kot v Republiki Srpski so se odločili za podoben način lastninjenja privatizacije kot v Sloveniji. To se pravi za način, ko je večina lastninjenja te družbene lastnine potekala prek pooblaščenih investicijskih družb, PID-ov oziroma tam jim pravijo PIFI. In razlika pa je ta, da je v Bosni ta proces pričel približno 6-7 let kasneje kot pri nas in je tudi posledično še v tem trenutku še vedno v neki bolj zgodni fazi, medtem ko pri nas lahko rečemo, da se že zaključuje. In z tega vidika pač smo slovenski investitorji recimo zdaj že v položaju, ko lahko retrospektivno recimo ocenimo, kateri koraki te privatizacije so bili dobro izvedeni, kateri so bili mogoče napačni ali pa prepozni. In z tega vidika so oni mene prosili, da v kratkem predstavim zgodovino tega razvoja pri nas, ampak predvsem s poudarkom na tem, kaj bi spremenili, če bi imeli to priložnost, posebej tiste zadeve, ki mogoče so podobne tudi oziroma ki bi se jih dalo na ta način upoštevati kot napotke tudi konkretno tukaj v Republiki Srpski. Nam lahko torej predstavite bistvene poudarke vaše predstavitve? Ja, torej jaz sem po pregledu zgodovinskem te certifikatske privatizacije pri nas od 92. do danes poskusil iz tega izpeljati neke zaključke, sklepe, kaj so bile pozitivne, kaj so bile negativne izkušnje. Nekako, če bi strnili vse v najbolj ključno spoznanje, tisto spoznanje, ki je pri nas bilo uzakonjeno leta 2002, se pravi recimo 10 let po začetku tega procesa, je predpis, da se morajo investicijske družbe obvezno preoblikovati v vzajemne sklade. Ta zadeva recimo pač ubije dve muhi na en mah. Po eni strani delničarji zaradi diskonta, ki je na borzi, dobijo motivacijo, da ostanejo delničarji, da obdržijo to svojo naložbo, vsaj do trenutka preoblikovanja, ali pa recimo, če so potem še neke prehodne izhodne provizije, izstopne dokaj visoke, ki se vračajo v sredstva tega sklada, potem še nekaj let po tem preoblikovanju. Po drugi strani pa tudi DZU, družba za upravljanje, s tako spremembo predpisano se zaveda, se prične zavedati, da bo morala odslej delati na maksimizaciji premoženja, na kvalitetnem upravljanju premoženja, ne pa primarno ali pa samo v skrbi za svojo provizijo, ki jo črpa. Neki dodatni vidiki, ki so bili še tam tudi predstavljeni, so bili, da je potrebno jasno vse skozi zagotavljati transparentnost, obveščenost vlagateljev, koliko je ta njihova naložba dejansko vredna, to se pravi knjigovodska vrednost premoženja na delnico. In to bi bilo smiselno, tega tam ne objavljajo v tečajnici borze, poleg samega tečaja. Jaz mislim, da bi to bilo smiselno. Tudi v Sloveniji, ko se je to 2001. Začelo, je bistveno spremenilo pač ozaveščenost malih delničarjev, koliko je vredno to, kar imajo. To bi v splošnem bilo še neke podrobnosti, ki so v predstavitvi, ki jo mislim, da bo dosegljiva tudi na vaši spletni strani, si lahko tisti, ki jih bolj zanima podrobnosti, pogledajo. Kot je bilo slišati, so bili odzivi na vašo predstavitev na letni konferenci Banjaluške borze pozitivni in izdatni. Ja, jaz moram priznati, da je mene presenetilo, da je po tej moji predstavitvi, tipično so bile po vsaki predstavitvi recimo razprave reda 5 do 10 minut, je nastopila ena razprava, ki se je zavlekla kar dobre pol ure.
Veliko ljudi je imelo komentarje, mene je pozitivno presenetilo, da so tudi komentarji nekaterih ljudi z družb za upravljanje tam bili pretežno pozitivni. Tisto, kar je bilo pa na nek način vrhunec in tega jaz osebno nisem pričakoval, je pa, da je za zaključek te razprave predsednik Komisije za vrednostne papirje, to je njihova varianta ATVP, magister Jandrič, povedal, da bo z ostalimi člani komisije pričel pripravljati predlog spremembe zakonodaje, ki bi tudi v Republiki Srbski predpisala obvezno preoblikovanje investicijskih družb v vzajemne sklade. Tako da lahko rečem, da očitno to predavanje je obrodilo neke sadove. Menite, da ima to lahko učinke tudi na druga področja bivše Jugoslavije, kjer so bili slovenski vlagatelji tudi precej prisotni? Ja, konkretno federacija, to se pravi druga polovica Bosne in Hercegovine, v določeni meri, bom rekel, spremljajo aktivnosti drugih, kar se dogaja na področju regulative. Tako da jaz sem tukaj, veliko je vprašanje, ali ta zakonodaja, predlog spremembe zakonodaje, o katerem je govoril včeraj magister Jandrič, dejansko bo implementiran, ampak v primeru, da bo, jaz skoraj ne dvomim, da bojo zelo v kratkem potem pričeli o take spremembe vsaj razpravljati tudi v federaciji. Zdaj v Črni Gori pa Makedoniji ni bilo te take pidovske privatizacije, pardon, v Srbiji in Makedoniji ni bilo take pidovske privatizacije, tako da tukaj vprašanje, če bo kakšen neposreden vpliv. Bila je v Črni Gori, ampak moram priznati, da tržišče premalo poznam in regulativo tam, da bi lahko sodil, če se bodo odzvali na take spremembe ali jih bodo pa samo spremljali. Doktor Kotnik, tudi sicer ste aktivni vlagatelj v družbe, ki so pravne naslednice pooblaščenih investicijskih družb. Kakšne so vaše izkušnje in morebitni nasveti vlagateljem? Ja, to se precej prekriva s temi izkušnjami, za katere so se zanimali tudi organizatorji te konference Banjaluške borze. Pri nas je, sicer verjetno zdaj, ko gledamo, bistveno prepozno, bilo predpisano to preoblikovanje v vzajemne sklade. Ogromna napaka, ki so jo takrat naredili, je bila ta, da so popustili in dovolili oddelitev dela premoženja v finančne holdinge, za katere prvič ni veljala obveznost preoblikovanja, drugič tudi niso veljale omejitve pri zadolževanju. Te omejitve so pri investicijskih družbah 10%, pri vzajemnih skladih 5% celotnih sredstev. Te družbe so pa imale kredite najprej za 100%, potem že tudi nekatere za 200% lastnih sredstev in to je pripeljalo do tega, da recimo imamo danes Infond Holding v stečaju, Center naložbe, Maximo Holding tik pred tem. Tako da to so bile napake, ki jih škoda, da so se zgodile, je pa zdaj verjetno prepozno, da bi se kaj spremenilo. Na srečo vsaj tisti idi, ki so šli po tej poti preoblikovanja, 8 se jih je že preoblikovalo, 4 se bodo pa v dobrem letu, naslednjem, s tem bo dejansko lahko rečemo ta naš postopek pidovske privatizacije zaključen. In tiste delničarji, ki so še delničarji teh 4 investicijskih družb, pač jaz mislim, da je nek tak splošen napotek, jasno, vsak se odloča sam, ampak v tem trenutku verjetno ni smiselno iz te naložbe izstopiti po recimo 70% do 80% vrednosti, ki bo iztržljiva v trenutku preoblikovanja v vzajemni sklad. Za konec nam prosim še povejte, kako kot član strokovnega sveta VZMD ocenjujete aktivnosti združenja na tem področju? Ja, jaz lahko povem iz prve roke od trenutka, ko smo vzpostavili stik in začeli skupaj sodelovati. Lani smo izvedli eno zelo uspešno akcijo julija na Ministrstvu za finance, kjer smo jih prepričali z argumenti, da podaljševanje skrajnih rokov za preoblikovanje v vzajemni sklad ni smiselno, da je argumentacija strani družb za upravljanje tistih, ki so za to lobirale, bila močno pristranska in prirejena in je ministrstvo zato odstopilo od te namere, ki bi pač tem vlagateljem, ki še vztrajajo v teh naložbah še za 3 leta, odmaknila to možnost, da pridejo do izplačila polne vrednosti svojega vložka. Tudi od tlej smo, rekel, bogatejši za to izkušnjo, da se DZU-ji tako rekoč niso še predali, tako da budno spremljamo, kaj počno, udeležujemo se jaz pri tistih, kjer sem delničar, predsednik združenja
kolikor vem, pač pri vseh 4 investicijskih družbah skupščin in, bom rekel, pač na ta način jim dajemo vedeti, da nismo samo pasivni opazovalci, ampak želimo tudi imeti do neke mere nadzor nad tem, kaj se dogaja in da se stvari dogajajo pravilno in transparentno. Hvala lepa. Hvala vam.